tradicionalne televizije na športu je to sredo. Nelahko glasnikov so športni novinari v nekaj medijskih hiš, Slikmo v Vinezo in Kropon, ki se je pravkar začel dvi tedenski 12. Na Lige. V okviru cilji pa je Kresli in Jansi moči gostovanja Pavdovi, prvi vrščeni, Kresnici in z remijem brez zadetkov izstopile na ta točko. Absolutna protagonista srečanja, zlasti v drugi polčasu, je bila Mogla. V 62. minuti je prišlo do morda najvažnejšega dogodka na tekmi, ko je bila Kresnini posojena 11 metrov kon zaradi prekrška. Ranočije pa se je potem preklicali zaradi krmenega in dovoljenega položaja. Sledili so protesti stranki, ki so želeli. Sam Ranoče je imel največje priložnosti, pa jih ni vnačil. Kresnina bo spet prišel soboto na roku proti Peruči. Do konca letošnjega leta bo mogoče duševno televizijsko dnevnike spremljati tudi spletno. Italijanski po satelitu. Italijanski televizijski dnevnik bo dostopen na kanalu 309, na slovenski televizijski dnevnik pa na kanalu 310. Poglejmo se jih kampanjo raje, ki na dovoljuje to tehnološki Hugo je modern, on ima karanske knjige, seveda prinaša šale. Vse državne dnevnike rade smo učila, da je to tujka, obažnika, satelita, torej samo vsi se odgovorili. Za sprejemanje vseh potrebnih dnevnih radijskih kanalov, bo torej potreben odgovor na to, kaj je že kaj. Radio televizija prihodnosti je na satelitu in sam bo pripravljen na Jutri bo zmerno do potrebno oblačno, v morju bo včasno na to dogovalo. Višje kaj, pa bo razpola na polku, pa bo tako. Temperatura bo na čisto 6000 neobdelanih primerov na področju gradbene inšpekcije. Kaznovati, če je potrebno, če pa ne, ni. Ekstravizor. V četrtek ob 20. na Prvem. Tu je dnevnik televizije Slovenija. V Desusu bodo v četrtek odločali o izstopu iz vladne koalicije, pa tudi o izključitvi poslanca Polnarja. Iz LMŠ sporočajo, Rjavca podpiramo kot kandidata za mandatarja. Protikorupcijska komisija zaradi nabav zaščitne opreme preiskuje 8 uradnih oseb. Med njimi sta minister Zdravko Počivalšek in žvižgač Ivan Gale. Koliko odmerkov cepiva proti koronavirusu bo dobila Slovenija? Do konca leta bistveno manj, kot so na začetku meseca predvideli.